V derbiju 9. kroga sta se v Zmajevem gnezdu pomerili najučinkovitejši ekipi prve lige Telekom Slovenije. Olimpija je do tega kroga dosegla 16 golov, Celje 20. Ljubljančani so med tednom v prijateljskem srečanju premagali Verono z 2-1. Mi smo na zadnjih treh srečanjih mrežo ohranili nedotaknjeno, nasprotnikovo pa zatresli kar 15-krat. Med tednom smo se zmago proti Tolminu s 6-0 uvrstili v četrtfinale pokala Slovenije. Safet Hadžić je v primerjavi s srečanjem v Sežani, ki ga je Olimpija dobila z 2-1, opravil eno zamenjavo. Na mesto kaznovanega Tomića je od prve minute zaigral Vitja Valenčič. Dušan Kostić je na stožiško zelenico poslal enajsterico, ki je v 8. krogu s 3-0 slavila na savinsko-šaleškem derbiju proti Rudarju. Zadnji medsebojni obračun smo na stadionu z Dežele z golom Mitje Lotriča dobili mi, slavili smo z 1-0. Tokrat so bolje začeli Ljubljančani. Po podaji Andrejašiča je dlani Matjaža Rozmana ogrel Čekiči. Jurčević je našel Savića, a je veselje Ljubljančanom preprečil Matjaž Rozman. Luka Kerin je bil prehiter za Banjaka. V prazen prostor je lepo poslal Darja Vizingerja, a je bil Vidmar hitrejši od našega napadalca. Podaja Mitje Lotriča v Olimpijin 16-meterski prostor je končala v rokah ljubljanskega čuvaja mreže. Tadej Vidmajer je žogo poslal za hrbet ljubljanske obrambe. Tam je do nje prišel Ivan Božič in dosegel zadetek, a je bil korak prehiter in se je znašel v prepovedanem položaju. Olimpija je napadla po desni strani. Na robu kazenskega prostora je Menalo prišel do žoge in jo z notranjim delom desnega stopala močno in natančno poslal pod prečko Matjaža Rozmana za vodstvo Olimpije z 1-0. Naša obramba je klonila po več kot 5 urah. Olimpija Celje 1-0. Luka Menalo. Po zračnem dvoboju Menala in Darja Vizingerja je naš napadalec v Olimpijinem kazenskem prostoru obležal na tleh. Piščalka glavnega sodnika Andreja Žnidaršiča je ostala nema. Prekršek za najstrožjo kazen, da ali ne? Vaš pogled na sporni trenutek zapišite v komentar pod to objavo. Blizu izenačenja smo bili še pred odhodom na odmor. Po podaji Mitje Lotriča iz kota je z glavo poskusil Žan Zaletel, ki pa je meril mimo vrat. Savić je podal proti Vukušiću, ta je žogo prepustil Čekićiju, ki ga je Žan Benedičić zaustavil na nepravilen način. Žnidaršić je pokazal na belo točko. Čeprav je Matjaž Rozman prebral smer in se dotaknil žoge, je bil poizkus Vukušića preveč močan in natančen. Olimpija Celje 2-0 ante Vukušić. Znižanje zaostanka. Podajo najboljšega asistenta državnega prvenstva Mitje Lotriča je v zadetek spremenil Ivan Božič. Hrvaški napadalec se je otresel svojega čuvaja Jurčevića in Vidman je premagal z glavo. To je bil njegov 4. gol v celjskem dresu. Olimpija Celje 2-1. Ivan Božič. Olimpija je imela lepo priložnost za zadetek, a je Vukušiću zaključek na gol z drsečim štartom preprečil Žan Zaletel. Izenačenje. Karlo Plantak je žogo iz obrambe preko zvezne vrste prenesel v napad. Podal je do Luke Kerina, ki jo je uspel podaljšati do Darja Vizingerja. Najboljši strelec prve lige Telekom Slovenije pa jo je rutinirano poslal mimo Vidmarja in v ljubljansko mrežo za izenačenje. Olimpija Celje 2-2. Darjo Vizinger. Bili smo na pragu popolnega preobrata. Josip Čalušić je z lepo globinsko žogo našel Darja Vizingerja. Vizinger je z roba kazenskega prostora proti vratom Olimpije ustrelil močno. Vidmar je njegov poizkus s krajnimi močmi poslal v kot. V končnico obračuna smo vstopili z igralcem manj. Tadej Vidmajer je storil prekršek nad Menalom in prejel drugi rumeni karton. Žnidaršić mu je posledično pokazal rdečega in predčasno pot pod prho. Morali smo se znajti z igralcem manj. Poizkus Savića z voleja je s prekrasno obrambo zaustavil Matjaž Rozman. V Stožicah smo proti Olimpiji po zaostanku z 2-0 in z igralcem manj prišli do remija in 16. točke v novi sezoni, s katero na lestvici ostajamo na 3. mestu. Niz neporaženosti podaljšan na 9. Darjo Vizinger je z 8 goli najboljši strelec, Mitja Lotrič pa s 5 podajami najboljši asistent prve lige Telekom Slovenije. V 10. krogu gostujemo v Fazeneriji. Obračun z Muro je na sporedu v nedeljo ob 18. Moje mesto, moj klub. Gremo Celje.